To so, v anketi so sodelovali samo pacijenti, ki so bili hospitalizirani, če prav razumem, ne pa tisti, ki so ambulantno zdravljeni. Kako to? To je nacionalna anketa, zastavljena strani Ministrstva za zdravje. V celotni anketi vzorec je takšen. Ministrstvo se je odločilo ravno za predvsem opredelitev kvalitete dela tega hospitalnega dela v delovanju bolnišnic. Preko 7000 bolnikov v celotni Sloveniji v tej anketi sodelovalo, od tega v Mariborski bolnišnici, Univerzitetnem kliničnem centru Maribor 500, 200 bolnikov žensk in moških iz kirurške klinike, internistične klinike po 200 in pa 100 žensk iz ginekološke klinike. V to anketo ambulantni bolniki niso zajeli. Ne bi mogli samo iniciativno tudi to anketo izpeljati? Mi delamo v bolnišnici v našem univerzitetnem kliničnem centru številne druge ankete, tudi v zadovoljstvo naših bolnikov. Tudi sami odkrivamo neke prednosti, pomanjkljivosti, ki jih analiziramo in odpravljamo, tako da potekajo, bom rekel, neke interne ankete, ampak mi danes govorimo o nacionalni anketi Ministrstva za zdravje, ki je dala tak rezultat. Imate podatek, koliko ljudi je bilo lani hospitaliziranih v univerzitetnih kliničnih centrih? Okrog 50 tisoč. Tako, ja. Skozi naše ambulante, glede, gre letno okrog 360 tisoč bolnikov in hospitalizacijo okrog 50 tisoč. Tako da to je znatna številka. Dnevno, da si lažje predstavljate, dnevno je to skozi ambulante približno 1000 bolnikov. Delamo ankete, vse je povedal strokovni direktor, delamo interne ankete, ne samo zadovoljstva z ambulantnim delom, ampak tudi zadovoljstva naših zaposlenih. To se pravi, hospitalni del delamo interno anketo, ambulantni del in zadovoljstvo zaposlenih. Namen današnje tiskovne je pa predstavitev državne ankete, ki je po enaki metodologiji razdelana za vse bolnišnice. In se lahko bolnišnice primerjamo tudi med seboj. Naša anketa je izdelana za naše interne potrebe, zato da lahko reagiramo na veliko nevralgične točke znotraj bolnišnice. Jaz imam vprašanje, Vesna Lovrec Vest, zdaj, ko omenjate primerjave, ne, med bolnišnicami, kaj je zdaj primerjava, ta ocena 4,4 za Mariborsko? Dobre, ta ocena bi rekel posebej, če se primerjamo z kliničnim centrom Ljubljana, ki je za nas nekako točka primerjave. Seveda bi pa želel tudi to mogoče, ker je to anketo delalo ministrstvo, je nekako logično, da je tudi oni predstavijo. Tako da mi smo predstavili svoj del našega dela in tudi našo slabost, ki se je reče sprejem bolitev. Marva Deliskova, še na 24. To anketo izvaja ministrstvo za zdravje. Kako to, da smo ustojno predstavljate rezultate, prejedno ministrstvo predstavi vse? Mislim, da to nič narobe. Imate mogoče podati, kakšna je poprečna cena za UKC Ljubljana? Ja se ne bi bilo na pamet. Že direktor je izpostavil, mi imamo seveda natančno analizo dobljenih rezultatov za celo Slovenijo. Zdi se mi, jaz mislim, ni korektno, da je mi predstavljamo, kako bo predstavljeno za ministrstvo za zdravje. Ker ste me pa konkretno za univerzitetni za klinični center Ljubljana vprašal, je pa že tudi direktor prej izjavo, mi imamo višjo poprečno oceno kot klinični center Ljubljana. No, se zato me zanimalo, če imate podatek, kakšna je bila ta... Jaz zdaj danes mislim, da oni... Poprečna naša je 4,4, ampak govorimo o poprečni, zdaj vseh ne bi, je 4,35. Kaj to pomeni? Te so male razlike, male decimalke, da je tak stanje na nacionalnem nivoju zadovoljivo, na splošno? Je, če smem jaz odgovoriti, jaz ne vem, kako vi ocenujete ocene od 1 do 5 in če neka inštitucija dobi oceno 4,4, mislim, da ni slabo. Jaz sem bil celo življenje prav dobar. Pa se tudi nekom parlezi. Ali pa dobro. Prostite, možete. Kdaj pa se je anketa dala bolniku? Prvi dan, ko ga je še bilo strah vsega, ali ko je odhajal?
Vse vidite, da res se hecate, ampak pogledajte, anketa je potekala konec lanskega leta. Načrtno je zbrano, da je nekje vtis preko celotnega leta. To je prvi pomemben podatek. Drugi pomemben podatek, takšne ankete, tudi ko jih izvajamo, mi se delajo v enim, bom rekel, časovnem poteku zdravljenja, ko je bolnik, niti ni pod pritiskom oziroma strahom pred kakim operativnim posegom, res v enim mirni fazi. Zdaj, ali se anketni listi razdelijo, takoj ob sprejemu ali drugi dan, to pa žal ne znam odgovoriti, kdo so pa To na vsak način pa so jih oddajali, ko so šli proti koncu zdravljenja, ker je tudi ocena zdravljenja. Zdaj, da se spet malo hecamo, to je logika.